Še pred nekaj leti so bile poslovne limuzine oblikovno precej dolgočasne, nerazburljive. Danes sodobne postajajo vedno bolj agresivne, športne, oblikovno napadalne. Ampak vse je v vožnji, prav vse pa se začne z pravilno nastavitvijo vozniškega delovnega prostora, še posebej sedeža. V avtu je dobro sedenje še bolj pomembno kot sicer. Sicer si od dobrega sedeža, verjetno v pisarni, največkrat želimo predvsem to, da je udoben, da je mehak, da nas hrbet ne boli. Tudi v avtu seveda vse to velja. Sedež je dobro, če ima, tako kot tukaj, dober bočni oprijem, če ima dobro odmerjeno dolžino v nogah. Ampak še bolj kot to pa je pomembno, kako si sedež nastavimo. Zato, ker sedež sporoča ključne informacije o tem, kaj se za avtom dogaja. Kdaj bo morda zdrsnil preko sprednjega dela, kdaj zadnji del kaže, da bo morda šel preko zadnje osi, vse to zvemo iz sedeža. Če sedež običajno, predvsem moški, namestimo tako, da kot je namestjen zdaj, da se udobno skoraj zleknemo med vožnjo, teh informacij nimamo. Predvsem pa na ta način ne sedimo dovolj varno. V primeru, da bi se nekaj zgodilo na cesti in bi morali hitro zavirati, bi bili predaleč stran od volana, stegnili bi roke in noge in v primeru trka bi bile poškodbe bistveno večje, kot bi bile lahko sicer, ko bi roke in noge lahko silo trka nekoliko ublažile. Pa še nekaj. Vse informacije, ki jih dobivamo v roke in v hrbet, prihajajo preko 4 tako velikih ploskev, kot je dlan, pneumatik. Zato je količina informacij relativno majhna. In zato je pomembno, da vse te informacije pridejo na prava mesta, v hrbet in v roke. Če sedimo tako udobno zlekneni, daleč stran od volanskega obroča, potem se v primeru, ko se recimo nekaj zgodi na cesti in moramo odreagirati hitro, avtomatično dvignemo. V tem primeru, ko smo se dvignili proti volanu, volan sam k nam pač ne bo prišel, to naredimo predvsem zato, da bolje vidimo čez prednji del avtomobila, ampak hkrati smo se s hrbtom odlepili od hrbtišča sedeža in s tem izgubili podatke, ki nam jih avto sporoča preko ramen, kaj se dogaja z zadnjim delom. V tem primeru, ko smo se dvignili, se morda še uspemo izogniti prvi oviri, ampak v naslednjem delu, ko bo avto zanihal, ne bomo imeli informacij v ramenih in v hrbtu, kaj se z avtom pravzaprav dogaja, koliko je zanihal in koliko je potrebno z volanom popravljati smer njegovega gibanja. Varna vožnja se torej začne z pravilno nameščenim sedežem. Torej, najprej dvignemo hrbtni del. Ta naj bo čim bolj po konci, nagnjen naj ne bo več kot 25 stopinj. To je pomembno še zaradi nečesa. Ko pride do trka, bi lahko v položaju, ko bi bil sedežni del preveč položno nameščen, telo zdrknilo, prišlo bi do tako imenovanega potopa. Telo bi zdrknilo pod varnostnim pasom in poškodbe nog bi bile bistveno večje. V tem primeru se to ne more zgoditi. Drugi del namestitve sedeža je namestitve dolžine nog. Noge obe na pedalu zavore in sklopke pritisnemo do konca, v obeh primerih pa mora biti obe koleni nekoliko pokrčeni. S tem, ko pride do trka, nekoliko oblažimo udarec, ne pride do direktnega udarca v koleno. Drug položaj, ki je pomemben, je seveda namestitev volanskega obroča. Volan mora biti nameščen visoko, ko je to možno tako kot v tem avtomobilu nameščati tudi globino in višino volanskega obroča je to seveda toliko lažje. Predvsem pa morajo biti roke, ko sta leva in desna roka na prečkah, približno v višini ramen, nekoliko nižje. To je pravilna, varna in udobna namestitev vozniškega delovnega prostora. Tipična nepravilna drža volanskega obroča je, ko za levo roko ali desno držimo vrh volana.
Na ta način, ko pride do neke nepredvidljive situacije na cesti, z volanom po nepotrebnem zanihamo. Seveda zato, ker hočemo volan držati z obema rokama. V tem primeru se na volanu ustvari nihanje, ki v avtu in njegovem gibanju povzroči nemir, ki je nepotreben. Za pravilno držo volana, ki pa je z obema rokama, z palcema ali z celo roko in do mezinca naslonjenima na obeh prečkah, držimo volanski obroč. Še bolj kot to, pa je pomembno, kako volan vrtimo. Večino ovinkov lahko zvozimo z zavojem, ki seže do približno prekrižanih obeh rok. Se pravi, za večino ovinkov v vsakodnevni vožnji ne potrebujemo niti preprijemati volan. Za večje zavoje pa je pomembno, da volan pravilno preprimemo. To naredimo tako, da ko pridemo z volanom v položaj, da sta vrh in spodnji del prečke in rok v vertikali, spodnji del samo drsi z palcem po volanskem obroču, na ta način ohranimo stik z volanom v primeru, da bi, če bi se karkoli zgodilo na cesti takega, da bi morali bolj sunkovito ali bolj trdno prijeti volan, ga še vedno lahko. In ko se skoraj že dotaknemo desne roke, primemo na drugi strani prazno prečko in obrnemo volan v drugo skrajno levo. V tem primeru ves čas vemo, kako so obrnjena kolesa, kakšen je njihov kot in, kar je še bolj pomembno, ta gib zavoja ves čas teče tekoče. Ni sunkovitih preprijemanj, ki se danes, ko so praktično vsi avtomobili opremljeni že servom volanom, lahko poznajo v vožnji bistveno preveč sunkovito, kar pomeni, da je vožnja na ta način bolj groba, pa tudi manj varna. Čeprav se zdi pripenjanje z varnostnim pasom sama po sebi umevna reč in da tega praktično ne moremo narediti narobe, pa je res, da lahko naredimo bolje. Torej, pripnemo se z varnostnim pasom, tako kot se pač vedno. To je to. V tem primeru se bo naše telo ustavilo tukaj. Majhen trik, ki pa v resnici ni tako majhen, pa je, da ko se pripnemo z varnostnim pasom, najprej seveda velja tudi v zimskem času, da se slečemo velikih težkih plaščev ali bund, da spodnji del varnostnega pasu teče po pasu hlač, za nosečnice velja, da mora biti spodnji del pod trebuhom. Pomemben del je, da iz žepov izpraznimo telefone, ključe in podobne stvari, ki lahko v primeru trka, ko se ta del močno zategne, zatisne, močno poškoduje telo. Drugi del, ki je pomemben, zgornji poševni del, samo z kratkim gibom zategnemo. Na ta način smo skrajšali pot telesa v primeru trka proti varnostnemu mehu. Na ta način smo seveda dosegli tudi to, da ko pride do provratnega udarca, bo pot telesa nazaj v sedež bistveno krajša. S tem pa bodo kar manjše tudi poškodbe. Zdaj, ko smo pravilno uredili svoj delovni prostor, ko je sedežni del pravilno nastavljen, ko imamo volanski obroč na pravi razdalji in ko smo se pravilno pripeli z varnostnim pasom, pa je čas, da preverimo, ali vsa povedana teorija drži tudi v praksi.